Uf. Pravzaprav v tej dve leti lahko označim kot osvobojoči. Ste bili kar tako napeti? Mislim, da bi v začetku rekla, da je v bistvu čisto vsako leto posebej pomembno, edinstveno. Po eni strani zelo challenging. So pa tudi tiste, ki so pravzaprav me navdale z velikim ponosom. Od tega, da sem študirala jazz petje. Recimo čas od prve do druge osvojitve naslova svetovne prvakinje v smuku. In so delavci v času, ko sem morala sestopiti iz nenehnega boja zanje, so tisti, na katere sem silno ponosna. Pa so se pa tabuji zgodili in sem videla, da je to bolj moja smer. Je bilo eno leto vrhunskega smučenja, vrhunskih rezultatov, drugo leto rehabilitacije. Ampak se mi zdi, da je to ful pomembno, da moramo stopiti malo ven iz svojih okvirjev, ker nas to nekako bolj prisili v nek napredek. In potem bi v istem letu spet treningov in priprav do naslednjega odličnega rezultata, se pravi še ene zmage na svetovnem prvenstvu. Odvisno od posameznika, odvisno od tega, koliko ima ene potrebe potem, da sebe nadgrajuje. Ogromno. Sicer ja, odvisno je, za katero področje življenja gre. Otrok v dveh letih shodi. Odrasel človek pa v dveh letih dobesedno dojame ali pa družbena dogajanja preanalizira. Eni ljudje imajo to neko potrebo v sebi, da se skozi razvijajo, rastejo. Ne potrebuješ dveh let za veliko odločitev, za prvi korak. Dobili smo ženske na, res sem ponosna na to, na najvišje funkcije, predsednica države, predsednica državnega zbora. Ampak potem vsekakor trdo delo, usmerjenost k cilju in bistvu, da v tem uživaš, lahko v dveh letih prineseta zelo, zelo dobre rezultate. Absolutno pogum. Si najti neke izzive. Biti pošten, biti solidaren, biti sodelovalen, biti pravičen. V športu sta dve leti ogromno. Lahko se zgodi marsikaj. To, da si ti postavljal neko nesigurno, neprijetno situacijo in moraš nekako shendlat sam, to te največ nauči. Slediti začrtani poti in v dveh letih se pokažejo rezultati že vsekako. Naslednji dve leti? To je pa zdaj malo težko vprašanje, zato ker na to vedno odgovarjam, da grem leto po leto, kar se tiče športne kariere. Čim več nove glasbe? Čez dve leti je spet svetovno prvenstvo. V bistvu bom dalje trdo delala. Čim več ljudi, ki bo na novo odkrilo tabu mogoče. Čim več takih neobičajnih stvari. Ne vem, to me ful veseli. Dve leti je obdobje, ko v naš program Veriga dobrih ljudi, ki nudi celostno podporo in pomoč, sprejmemo družine največjih stisk. In v dveh letih je naša ugotovitev iz izkušenj, lahko družina iz največjega brezna z vso podporo in pomočjo nadaljuje dostojno življenje sama. In če me vprašate o dveh letih, tudi vi ste nastali pred dvema letoma in poglejte, kakšno širino dosegate, iskrene čestitke in tako naprej. Za ena, naslednji dve leti naj boste močni še dalje.